isto vsako leto ljudje so se nekako že navadili, da so žive jaslice presežni. Tako v kostumografiji, številu nastopajočih sto, v svetlobi, v barvi, predvsem pa so tukaj angelski glasovi pevcev. Znova sem očarana, ko pridem v podzemlje postojanske jame. Res je lepotica od jam. Čudovito je slišati sveto moč in alelujo. Res ta dogodek ti res daje eno magični pridih temu decembrskemu času. In hkrati upanje, da bo naslednje leto lepše, boljše od letošnjega.